Ja, povezava z drugimi direktivami. Ni rečeno, da imamo mi samo direktivo o varnosti strojev, pa direktivo o nizko napetosti, MLC in tako dalje. Nam se zgodi, da pri določenih nevarnostih ne moramo to preprečiti ne z vgrajeno varnostjo, pa ne z varnostnimi napravami oziroma varovali. Takrat posežemo v tako zvan pravilnik o osebni varovalni opremi, ki pa je podzakonski akt Zakona o varnosti in zdravju pri delu. Moramo ga pa upoštevati. Na kak način? Poglejte, če nam piše, recimo tako tu, da je na stroju se pojavi temperatura 180-200 stopinj. To pomeni vroča površina. Zdaj, kako to rešiti? To vročo površino ne smemo pustiti. Vgrajena varnost bi bila izolacija. Če lahko, ok. Če ne moramo to izvesti, je drugi korak, recimo, varovala varnostne naprave. Lahko bi dali varovalo. Se pravi, eno mrežo preko, 100 mm daljeno od tega in bi preprečili. Pa nam verjetno tudi to, recimo, ne gre. In takrat je ta tretji korak, kjer lahko predpišemo rokavice in tako dalje. Kaj pa se zdaj zgodi? Zakaj smo zdaj stopili v ta pravilnik? Ne morate vi napisati v navodila obvezna uporaba zaščitnih rokavic. Konec. Glejte, zaščitne rokavice so tudi tiste rokavice za na vrt. Jaz upoštevam to, kaj ste vi napisali, dam zaščitne rokavice gor, pa vendar dobim opekline. Ne, proizvajalci so dolžni v skladu s tem pravilnikom o osebni varovalni opremi, pa v skladu z standardi, ki podpirajo ta pravilnik, tudi predpisati, katere rokavice so za to primerne. Kateri standard, katera kategorija in tako dalje. Varnostno opremo za delo na stroju je dolžnost proizvajalca. Tudi tu vidite napisana 88 decibelov. Ja, kadar mi presežemo 80 decibelov, je že potrebno upoštevati varnostne ukrepe za zaščito sluha. Tu se bomo pa zdaj že dotaknili seveda osnov načrtovanja strojev, načela za načrtovanje. Seveda, če upoštevamo ta osnovna načela iz priloge 1, bomo skupaj z standardom ISO 12100, kjer je podrobneje opisan postopek zmanjšanja tveganja in pa ocenjevanja tveganja, lahko spravili to na neko zavedljivo raven. Še eno stvar vas moram opozoriti, ocena tveganja je najvažnejši del tehnične mape skladnosti stroja. Čisto tako povedano, če vi nimate ocene tveganja v tehnični mapi, se smatra, da nimate nič. Če pa je ocena tveganja narejena in vam kaj druga manjka, je to lahko pod administrativno zadevo in se to dopolni. Kajti ocena tveganja je edini del, s katerim vi lahko dokazujete zmanjšanje tveganja in pa dokazujete skladnost s bistvenimi varnostnimi zadevami. S tem smo dobili tudi predpisane 3 korake. Opozoriti je treba, da te 3 korake je treba se strogo držati. Če pride do neke nezgode ali pa do neke nesreče, vedno se vas bo vprašalo po teh 3 korakih. Kar pomeni, da če grem zdaj nazaj na tisto, kaj sem prej govoril o vroči površini, samo na tak način lahko vi začnete. Kaj lahko naredim kako lahko to preprečim preko vgrajene varnosti? Ali ukrep za sistemsko vgrajeno varnost? Prej sem rekel, da bi lahko naredil izolacijo pri vroči površini. Če to ne gre, zdaj komaj lahko stopim v drugi korak,
izbor ustreznih varoval varnostnih naprav. Tam sem rekel, pri vroči površini bi lahko naredil varovalo, spravi 100 mm stran od pokrova, vroče površine bi naredil varovalo, pa mi zaradi mogoče ne vem česa ne gre. In komaj zdaj lahko stopim v tretji korak, kar pomeni, da uporabnika preko navodil za uporabo opozorim na tveganja, predpišem mu osebno varovalno opremo in pa stroj kot taki opremim z piktogrami. Še enkrat moram tu poudariti, pazite, te 3 korake je treba upoštevati po zaporedju. Ne smete preskočiti. Zdaj, če bom šel nazaj na tisto vročo površino, če pride do neke zadeve, kjer bo vstopilo sodišče oziroma inšpektorat, prvo vprašanje boste dobili, pokažite, kaj ste naredili kot vgrajena varnost.